Električni avti so zanimivi zaradi številnih lastnosti. Vožnja je zaradi tišine in velik navora prijetna in udobna, ne smradijo in ropotajo v prometu, če jih polnite doma je vožnja tudi precej ugodna, obenem pa ne zahtevajo veliko vzdrževanja, motornega olja in gore delov, ki bi se premikali v avtu. Enkrat sem na eni predstavitvi slišal, da je v klasičnem avtu z motorjem z notranjim zgorevanjem okoli 2000 delov, v električnem pa samo 300. Je razlika, ja? In zato naj bi bili servisi potrebni manj pogosto in tudi cenejši naj bi bili. Pa je res? Super priložnost imam ravno pri našem ID.4. Zdaj ima prevoženih 39 tisoč kilometrov, star je pa 2 leti in računalnik je začel opozarjati, da mora na redni servis. Naš je pri vrtaču v Kranju in me prav zanima, kaj vse bodo naredili pri njem. Pri servisu električnega avta se preveri podvozje, preveri se zavore, zamenja se zavorno tekočino, zamenja se filter za klimo, preveri se 12-voltni akumulator, se pravi zagonski akumulator, preveri se vse te vitalne dele, kot so zglobi, ležaji, kočniki, amortizerji, preveri se za morebitne servisne akcije, nadgradnje programske opreme, pa preveri se visokonapetostni, se pravi napeljav visokonapetostnega sistema. Servis je potreben za zagotovitev varnosti udeležencev v prometu, pa za zagotovilo pravilnega delovanja, se pravi vozila in opreme v vozilu. Servis tega vozila stane 230 evrov. Na vsak servisni pregled električnega vozila je potrebno, se pravi servisni pregled, menjavo protiprašnega filtra, pa zavorne tekočine in to je vse. Sam lahko najbolj zmanjšate stroške z vzdrževanje baterije, se pravi, da se polne na počasni tok, in da se polni recimo do 80%, ne do celotne vrednosti kapacitete in z rednim vzdrževanjem, rednimi pregledi. Ostalo pa vse kot pri klasičnih vozilih, se prav pazimo, da ne vozimo po udarnih jamah, zaviranje v zadnji moment, agresivno pospeševanje. Dosedanje izkušnje so pozitivne, moramo reči, da pač naše znamke so dokaj pionirji v tem. Vse pa zadeve več ali manj uspešno odpravljajo pač tiste zadeve, ki so se pojavile, razne programske napake in tako naprej. Servis električnega avta, kot vidimo, ne zahteva posebnega pristopa, dokler gre za redna vzdrževanja in ne dela na visokonapetostnem sistemu. Ko pa so potrebna dela na visokonapetostnem sistemu, je pa treba se pravi delovno mesto zavarovati, ograjo z različnimi simboli, z rilnimi znaki, da zagotovimo varnost sodelavcev. Baterijo je možno posamično popravljati po domače. Baterija je sestavljena z nekih 12 modulov, lahko ko je en, zamenjamo samo tistega, nikakor cele baterije. Samo v hiši baterije bi mogoče zamenjal v primeru nezgode, poškodbe v hiši in tako. Ja, filterček. Ni bav-bava, ne? Ne bom rekel, da je zaston, ker ni, je pa dejstvo, da smo samo v 2 letih mi dobre 3 jurje evrov že prišparali pri energentu oziroma gorivu. Pa vsako leto potem še pri podaljšanju registracije ni cestnine in če grem naprej, predpisan strošek za recimo Tiguan 2.0 TDI DSG pri 150.000 km bi bil 2100, za tega pa 1150 evrov. To je pol manj. In tukaj govorim seveda samo o stroških. Drugo je potem še vrednost avta po toliko letih, ampak zaenkrat kaže, da se baterije kar dobro starajo in jim malo pade kapaciteta. Baje v poprečju 1 do 2% na leto, odvisno kje se polni.